Samo na vas se mislim. Veste, zdelo se mi je, da ste rekli ponočnjak. Ja, rekel sem ponočnjak pa ta. Ne tak, ne drugačen. Ne poznate gospoda, veste, on je resnično vreden zaupanja. Kakšen ponočnjak neki, no pa lepo vas prosim. Dobro, dobro, kaj ko bi spustili v prostor malo svetlobe? Tele malo kot rozum. Ja, imate prav, imate prav. Ja, kaj je pa to? Ja, kaj pa to pomeni? Ja, kaj je bilo v gospodu, da je tako razmetal? To pa je bilo divje. Mora že biti pijankoče. Aha, Edin, kako ste rekli? No, ampak s tem nisem mislila gospoda. On namreč pije samo vodo. Dobro, dobro, dobro. Z gospodom je nam govoril. Mislim, da ga v tej uri že lahko zbudiva. V redu. Vendar, če vi prevzamete vso odgovornost. Brez tega. Petipov! Gospod! Petipov! Gospod! Ali je nekaj zarenčalo? No, a se vam ne zdi? Ne, ne, to je gospod. Ja se že prebuja. No, prav. Petipov! Gospod! No, fant, bo kaj? Gospod! Koliko je pa ura? Ampak, ta glas menda ne prihaja iz njegove sobe. Ja, res. Tole bi lahko rekla, da se nam oglaša za hrbtom. Ja, kje pa si? Gospod! Tukaj, tvoji postelji. A se ne oglašal tu spodaj? Ja, kaj pa ti tu? Ta je pa dobra. Kaj pa ti delaš v moji postelji? Na tvoji posteli? Pa saj ležiš pod kanapejem. Pod kakšnim kanapejem neki? Ja pa, na, tu ga imaš. Ohov, strop mi je padel na glavo. A ne, kdo je spravil name kanape? Rajši vprašaj, kdo te je spravil poden. Delaj se, Marta, spravi ga z mene. Daj pa, daj. Kaj je že dan? Že? Nekaj ga je pa res še ostalo, ja? Ampak če bi ga rad ujel, pohiti. Gospod, pomagam ostati? Saj ima, da ne mislite ostati cel dan na tleh? Na tleh? Zakaj pa ne na tleh, če mi je tako všeč? Sicer sem pa zanalaž legel na tla, zato ker mi je bilo postelji prevroče. Že prav. No, malce čudno je bile. In zdaj pa čas obstane. Ruk! Upam, da za to ne potrebujem vašega dovoljenja. Ne, seveda ne, gospod. Kako je sitem, kadar spi pod kanapeji. Moja glava. Gospod, a bi morda želeli kosilo? Jesti? Hrano? Sploh ne razume, kdo lahko je. Prav. Kakor želite. Kje pa je gospa? Gospa je šla pa že zjutraj ven, ampak ni povedala kam. Bi morda potrebovali še kaj, gospod? Ne, hvala. Kaj pojdite, hvala. Prav, kot želite. Res, globoko je padel. Kot vidim, ti je slabo, kaj? Moje glavo. Spustili smo se v nekaj, kar se nam otepa. Radi bi krokali, pa ne znamo, kaj? Satan! No, to ne. Pač pa kirurg. Moja glava, razneslo mi jo bo. Ne kadi, fuj! Pa kaj pa je? Grozno. Ja, no, ti reven. Ja, kaj? A te je tako zdelalo? Ta okus.
v ustih. Poznam, poznam, ja. Medicinsko bi temu lahko rekli. Olesenela usta ali po latinsko gula lignea. Ampak ta te je pijača takole premagala. Kaj pijača? Enciklopedija! Rekel sem si, če sem znanstvenik, pa moram priti do dna. Za znanost je šlo. Ja, kje vraga si predaval? No, včeraj po seminarju smo morali nekatere stvari še strokovno obdelati. Rekel bi, da kar precej, ko takole gledam tvojega mačka. Najbolj zoprna stvar pri vsem tem... Žela, daj, pomagaj. Pa pomeri se. Pa ne. Počakaj. Daj, pomagaj. Čakaj. Ne, se mi nič ne pozna, da sem prokan, ne? Nič. Samo tak si, kot da bi vso noč pričil pri mrliču. Pa daj, ne sevaj se norca. Kaj če bi... mogoče, če bi... Pa, pomiri se, nič ne pomaga. Ne, ampak... Ne. Če ne... Toga si lepo konci. Dobro jutro. Dobro jutro, res danes si se pa dobro zaležal. Dobro jutro. Au, au, au! Gula lignea, gospa. Kaj pravi? Tako je, gospa. Gula lignea. Je to nevarno? No, saj jaz skrbim zanj. Hvala vam, doktor. Po ti redeš me, da imaš gulo lignea. Če tako pravi, že gremo? To moramo takoj pozdraviti. Kaj bi jo lahko pomagala? Mogoče kakšno poživimo? Malo alkohola. Ne. No, v takšnih situacijah ponavadi predpisujemo navadno ricinusovo olje. Olje, seveda. Saj ga ima. Ne. Prosim, ne delaj se norco. No, ampak pri vašemu možu kriza mineva. Hvala Bogu. Zdaj mu bodo najbolj pomagali čaji. Čaji z limono. Čaj z limono, ja. Takoj naročim čaj. Hvala. Kaj ne? Da se boš zbudil ves golan, ko pa si še tako zjutraj sladko smrčal. Niti čuti nisem, da sem te poljubila. Kaj praviš? Ti, da... Kaj ti, da? Ti si me poljubila? Seveda. V moji posteli? Tak je pa. Spal si ves zarit vodeje in komaj sem našla košček tvojega čela, ki je gledal izpod rjuh. Kaj se pa zdaj čudiš? Nič. Čaj za pomiritev ti grem naročiti. Ja, treba, da res najbolj potrebuje. Poljubila? Ja. Je v moji posteli. Ja. Jaz? Jaz sem spal po kanapeju. Ja. O moj bog, kaj če sem postal mesečnik? Kaj praviš? Jaz? Nič. Kaj nič? Ravno kar si rekel. Jo že ne. Ja, kdo pa drug, če ne ti? Poslušaj. Res? Ampak to ne pa prihaja z moje po... Jo, moje so. Res je. Dobar dan, hlopčka. Kaj pa tale tukaj? Zorne ga lomiš. Ne. Ne, sploh ne razumem. Odkot ste prišli? Kako odkot? Že veš odkot? Se vas nikdi ne poznam. Kaj delate v moji posteli? Kaj delam v tvoji posteli? Ti spa res zrev, kaj ga slišiš? Ja, sta ja. Zakaj sem jaz v njegovi posteli? Ja, vam bo še vendarle pravico vedeti, zakaj ste v moji posteli, pa ti se mi kar tako nareži. Kdo ste in kaj delate v moji posteli? Zdaj pokukaj na sodnika.
moj bog. Poljub na čelo. Ja. Moj posteli. Ja. Bila je puža fru-fru. Puža fru-fru je bila. Gabriel je poljubila na čelo. Pužo fru-fru. Še za človek ne doželi. Koga je? Lepo ene slike. Žemo, staranča vela. Pa, morate oditi. Jaz sem vendar ugleden mož, ne morate ostati tukaj, če vas bo vidi. Ja, bodi, bodi, bodi. Na nikolo sali. Ozdaj, ozdaj. Pa nikdar več veselja. Ne, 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 tukaj ni nobenega veselja, v lepo prosimo, ti ti moram več. Pa kaj še? Ozdaj, ozdaj. Ne, ne, nobenega veselja ni, odidi, moram te lepo. Cemo, cemo. Odidi, moram te, ja, skrijte se, moja žena prihaja. Moj mama je. Žena, gospa Petipojeva. Njegova žena, gospa Petipojeva. Kaj pa je? A me predstavljaš tukaj? Me veseli, gospa. Ko pa mi nikoli ne pustiš do konca povedati stavka. Rekel, hotel sem ti reči, gospa Petipojeva, Gabriel, se ti ne zdi tukaj malce soparno? Tukaj? Prav ti? O, ja, pridi, greva ven na sprehod. Zakaj? No. Ne, ne greva na sprehod! Greva na sprehod! A je to? Ne vem. A je to obleka? Bož! To je gotovo pomota! Čakaj! Obleka je! Ampak, kaj mi je bilo, da so jo prinesli k tebi? Kako? Daj so jo pa poslali. Ne vem. Zvečer je še ni bilo tukaj, mogoče so jo zjutraj, gotovo so jo zjutraj, ker je zvečer še ni bilo, kaj ne že gremo, sigurno. Reci že nekaj! Kaj? Zjutraj so jo! Ja. Ampak le, kaj jim je bilo, ko so jo prinesli k tebi? To bo gotovo pomota, jo bomo poslali nazaj. O, pa kaj še, saj ni pomota, saj ni. Dobro, te poznam, nikoli si ne bi izgledala obleke takšnega kroja. Sporočiti moram salon. Salon? Ja, že včeraj bi mi morali poslati obleko, ki sem jo naročila. In ker nisem vedela, da so jo... Kako? Ja. Ne, ampak to bo gotovo pomota. Gre se me zdaj. Slučaj, ni pomota. Kako? Saj veš, da nikoli ne izbiram sama. Madame Angelina mi... Potem, ko manekenke prikažejo obleke, vedno predlaga po svoje. In to je zmeram najboljše. No, ta je res malo svetla. Ne vem, če smo se zadnjič pravilno razumeli. Vidiš, pomota je! A pa daj ga mirno! Tudi, če je malo bolj svetla in drznega kroja, jo pa za spremembo ne lahko oblečem, ne? Ha, ha, no ti pa znaš s oblekami. Ti pa znaš s oblekami, ko mi te... Ti na skrbi samo pogledajo, kakšno je zdaj! Kaj bo zdaj? Zaplenjena. Kaj smej se? Ampak... Maka je že odnesel. Ojoj, bo še tako. Glej, ko Jona pa vidi snač, povedo, da so žejen. Ja, pa sem. Ampak zdaj boš pa tudi ti lepo odšla. Ja, no. Kaj se pa zdaj? Zdaj sem pač takšen, lepo te prosim, no. Odidite že, vendar. Pa tej nehi že s tem pikanjem. Saj ti mi reč, ne? Odidite že! Pa tej mi reč, nože ptiče, jaz tebe pikam, je tako kot da s tim moj strežnik. Zgin! To je pa še lepše. Kaj? Pober se, vrat od zemi! Zgin, pa pober se! Lepo slovo! Ampak jaz sem dama. In sem vajena malo drugačnih manjer, da už vedo fotorček. Fotorček! Dama. Torej, nič ne bom štel kar na okroglo. Koliko? Kaj? Kaj? Koga?
da si ne bo tale kaplan tudi kaj mislil. Jaz? Jaz sem vsega vanj. Poglej, če si res dekle za denar, potem sem ti dolžan odškodnino za izgubo časa. Ampak bomo kar na okroglo na 20 frankov. 20 frankov? Koga ga pa ti serješ? Kaj ti mogoče ni dovolj? Saj tudi jaz za vizito dobim, ja. Samo... Ha, ti že, ti. Jaz pa hvala Bogu nisem dohter. Koga za eno me pa maš? Koga za eno me pa maš? Pa šolana sem tudi v Švedu, iz fine familije. Sam če bi govorila, ko so me doma učili, ne bi nikdar nikamor prišla. To? Pa za profesorco jeziko sem hvala reč. Tudi je rada, he? To je vse zelo, zelo zanimivo. Ampak v tem nam boš raje pripovedovala. Daj drugi. No ja, ampak sam toj da ušvedel, da se taki davi, on kul ne ponuja 20 frankov. Povej svojo ceno in že enkrat končajmo s tem. Ah, sej vem. Se te bi res bolj pasal, če bi jaz kar šla, ne? Prvej duš. Če bi me tvoja ta stara najdla tukala. Sej. Bi te nazjala, kaj? O ja, nazjala. Jol, še nalezel sem te tvoje govorice. No ja, pa pejmo. Ti, veš ka, dobro, da sem se spomnila, če mi že bo. Sej, sičeš, neki ženka, tista kihla, ki sem imela smoč, še ni plačana, pa mi jo plači, pa sma. Kvit, a vidiš, kako preprosto. Kvit? Ampak, ne čisto povsem, ampak kaj hočem. No, povej, koliko? 50 daj. 50? A znaš ti računati? Naj ti bo. 1, 2, 3, 4, 5. Kala? 20 držite skupaj! Na 5. Ja, kje pa je? Kje je moja kikla? Obleka? Pa kakšna tvoja kikla? Kakšna obleka? Kakšna? Moja kikla? Pa sej si taka tudi dobra, no ajde, pojdi že. Pa kaj s tima čukjem, da bi si domješla na cesto taka? Ja, zakaj pa ne? Na, tole si vse. Pa tiste, še prisam, še v sanjah, ne. Jaz čem svojo kiklo in pasta. Ne išče, ko vidiš, da je ni več. Kaj jo je požaral, ali paga? Kako ti govori? Moja žena jo je odnesla. Malce prej, ko da ni slišala. Za mojo kiklo se je preklala ta stara. Ti svija, nevarna. To si upaš, mojo kiklo, da ji daš, kaj ti misliš, da si jo jaz dala delat za jo? Kiklo za 50 frankov. No, kaj bo tle? Lej, da ti jo boš pošten plačil. Kako? Te sem ti jo ravno kar. Ja? Prej si mi jo plačil, da je bila moja, ne pa da bi jo šenkala. A ti hočeš torej, da ti plačam dve obleke? Ja, tisto, ki si mi jo dal, pa tisto, ki si mi jo vzel. Čista logika. Ej, madame Angelina, smo reči. Ej, kri, pa dej pomagaj, že krivajo. Kaj, že spet tukaj? A se gleda naprej, ko je tle v kroku? Pa dej bom ti. Ne morem več, no! Ne! Lepo vas prosim!
slišiš? Ja, ja. Odle si že tisti stavček stran! Hočeš da ga odnesem? Odnesi, odnesi! Prav ga bom pa odnesel. A si še? Ne morem. A si še? Ja, ja, vse v redu. Sem kar zadihal. Ona veš, kako si ga prestraši. Je že tako pri teh krizah, da te najprej prime, potem pa naenkrat popusti. Kaj ne že gremo? Prime, potem pa popusti. Kaj ne že gremo? Ja, ja, prime pa popusti. Dobro samo, da te ne bi spet prijelo. Hvala. Veš, če pomislim, je to kazen Božja. Zelo si tak brezverec. Da, no, Gabriel, preveč se poglabljaš v te stvari. Pa tisto prikazovanje od svete Katarine, pa to... Preveč si brezverec! Dobre, ne stvari mi ne verjameš, zato pa je tako! Kaj je, pi? Čist malje manjka, da nisem začela tulj. Pa kaj ti misliš, da imaš park, kjer skor mi je Krišven cipnaj? Sejte, moja žena, pravila, zdaj se boš še ti. Obleč me! Kaj? Obleč me! Daš no kiko mi dej! Obleci jo. A misliš, da je to tako enostavno, ko pa ima moja žena vse oblike pod ključem? Odlej, zdajce, no! Če gremo? No, kaj? Daj, skoči dol na ulico, v butik, pa prinesi kakšno obleko, ali pa pelerino, ali pa nekaj. Ja, prav. Kaj lepo. Bo nekaj našel. Takoj se vrnem. Jaz ti med tem poiščem moje jutranjo haljo. Ja. Ti pa se nikomor ne kaži. Če slučajno pride kdorkoli, recimo moja žena, se skrivi v mojo posteljo. Prav? Brez krpino. Boš? Ja! Ko so hecn pr tej hiš čisto si skupi. Oh! Še bo fu. Zdaj pa je to gre. Čisto res gre. Napoj se, napoj se. Da, zdaj pa še tako nič ne gre skupaj. Že bo. Povejte gospodu, da je prišel njegov stric, general Pitipo Greleški. Ne morem. Ne morete? Kaj se to pravi? Ne morem! Ne zamerite, gospod general, ampak res ne morem. Mogoče bi pa gospod general sami pogledali, če je gospod doktor Petipo v tej sobi. No, če ne v tej, pa mu dal kakšni drugi. Kako v tej sobi? Kje v tej sobi, če vendar sami vidite, da ga ni? Že res, ampak gospod doktor je včasih pod pohištvom. Nora, pod pohištvo. Seveda. Torej, alo, marš. No, te so obizvani. Poglejmo drugam. Je kdo tu? Pa noben ga več ne slišim. Au, Marcina! Oprostite. Bog, bog, male. Saj to je moja nečakinja. Kaj? Nič ne marajte. Stric tako nikoli ne velja za moškega. Dobar dan, nečakinja. Dan, gospod. Jaz sem general. Biti po plemeniti Greleški. Ne poznate me še. 9 let sem bil v Afriki francoski ateše. Gotovo vam je moj nečak kaj pripovedoval o meni. Vaš nečak? Kaj pa da? To me mo pa sem. Ej, ja, ti sabiti, ta moj nečak. Kak čestitati bomo moral? Poglej, kako dobro je izbro. Gospod general. Meni so pa rekli, da se je ženil z nekakšno ovč. Povori kar naravnost, kar naravnost. Še pa plemeniti. Pa upam, da niste kaj bolni, ker ste še v posti. Ne, jaz sam malo ponečujem. Na obleko čakam, tako malo. Malo, no, smo že doma.
No, torej, onda veste, zakaj sem prišel. Ste dobili moje pismo? Res ne? To bo moral pa preveriti. Hudiča se je bilo priporočeno. No ja, kaj še sigurno prejmete, čeprav malo pozno. Vam bom takoj sam povedal, zakaj gre. Mojo nečakinjo Klementin poznate, kaj ne? No, Klementin Burejevo. Burejevo. Tisto, no, ki sem jo pohčeril, se pravi posvojil, ko so jo umrli starši. Ampak dobro vam je moj nečakaj pripovedoval. Ja, se vem, se vem. Burejeva, Burejeva. Klementin. Ja, Klementin, Klementin Burejka, ja. No, torej, poslušajte, išče mi mater. Mlado mater, tako za nekaj dni. No in pri tem sem računal na vas. Mislim, da ne bi nikjer našel boljše. Saj razumete, če sem še stokrat general, mati pa le ne more biti, ne? Ja, dobro, res. No, še za očeta ne vem, če bi bil dober. No, ne rečem, da se ne bi potrudil, ampak no, pustiva zdaj to. Vrniva se Klementin. Oh, ko bi imel še rajnko ženo. Saj veste, moja žena je že tam zgoraj, pa še nikoli nisem tako obžaloval, da je nimam več. No, in ker nima več žene, ki bi skrbela za njo, sem si rekel, treba jo bodati v moške roke, drugega izhoda ni. Naralj. No, omožiti jo je treba, omožiti. A, za to gre, a? Za to, kaj pa da? Ja, jaz, ne, ne, skapa druga, ja. Reda, nič drugega, no. In tako se bo naša Klementin lepo zaročila z Edmundom Korinjonom. Korinjonom? Tistim poslovnežem? Tistim, kaj da poznate? Aha. To pa to. Da je pa dobro, pa da kaj dosti krat videvate? Ah, ne, to odkar sem ga pustila. Pustili ste ga? Kako? Se pravi, adio sem jo rekla. Dobar dan, gospod general. Ja, dobar dan, dobar dan. Se je ista figa, ali dobar dan, ali adio. Adio, ja, saj. Enemu rečeš adio, drugemu dobar dan. Pestro, pestro, draga moja. O, pa Korinjon. Naredi se še kar enkrat za trafalo, mlada. No, torej, za roko bo čez teden dni, jutri bo pa sprejem v mojem gradu, torej, no, in zato se bi še brez vseh ceremonij sem vam, da vas z nečakom red povabim, da bi šla z mano. Drži? Ja, sam ne vem, kaj bom rekel doktor. Vaš mož? Ha, tega pripustite k meni. Kar ne, to bo pa fazona. Jaz pa ta glavna na zarok, to bo Korinjoncijo. To, to ne velja. Ja, ne bo. Ja, hra, hra, gospod general. Čakine, naj vas objame. Ja, lahko klepkaj te pa mi. Ana, jem mojo jutranjo aljo. No, si se le prikazal. Ric! Zdaj bo pa vroče! General, pa ti po greleški! Upokojen in ambasador! Jaz kako pa? Tako objemi me že zavrame, kaj še čakaš? Se sem vas ravno hotel vprašat. Oj, pa puža moj posteli! General, general! Kot sem vesel stric! Počla pa! Ampak vas pa res nisem pričakoval. Kaj ne da? A sem si rekel, to bo presenečen. To pa. No, glej ga, kljukca. 10 let pa se ni nic spremenil. Še zmeraj isti, samo starejši. Ampak res vas nisem pričakoval. No, to si že povedal. A ja? Prihajam pa naravnost iz Afrike, s tvojo sestrično Klementin. Ampak res vas nisem pričakoval. No, že prav. Si dolgočasen. Ampak, saj ne mislite, da bo ostati Parizu? Ne, precej odpotujem. Super! Super? Zakaj? Ne, to se samo tako reče. Aha, samo za 2 tedna sem prišel v Francijo, prebival bom v Toreni. Ravno toliko, da zaločim tega dekliča. No in pri tebi potreboval tudi tebe. Si lahko zameš 2 ali 3 dni prosto? Saj veste, da je niz pari, ki je ne bi zaradi vas odložil. Beži, le nikar se mi nič ne prilizuj. Povej naravnost, ja ali ne, brez ovinko. Pa nikar ne misli, da bom zaradi tega kaj spremenil v poroko. Sicer pa moja smrt še nitko blizu, kar zanesi se. Stric, jaz vas pa ne mislim pehati v grob. No, lepo.
poslušaj torej, še eno cojo potuje z nami. To, jaz? Seveda, in nikar se nič ne upira, vsa stvar je razklenjena. A ja? Sabo vzameš tudi svojo ženo. Res, jo to bo pa tako presrečena, ko bo slišala. Vem, vem, mi je že sama povedala. Tole, tvoja žena! Katera pa? Kdaj pa? Kako, katera? Ta je tu! A, moja žena? Ampak, ne, ona ni, ona je, ona ni, ona je, ona ni moja žena, pa pika! Je pa kaj pa tvežiš? A da tole ni tvoja žena, najdu mi pri tebi, v tvoji postelji, na tvojem domu? Kaj pa je potreče, ni tvoja žena? Ona ni moja žena, pa pika! A da ni, praviš? Ne. No, prav, pa se prepričajmo. Pozvonim v služkini, naj ona pove, kako je s to gospoče, ni tvoja žena. Ampak stric. Ampak zakaj pa zdaj to? No, si pa res ne biš. Ko jaz komaj čakam, da ti bi čestitev, kako dobro si izbral. Prav šarmantna je. Ja, kaj je res, je res. Govorim kar naravnost, kar naravnost. Mislim, meni so pa natvezili, da si se oženil z nekakšno avšo. Kdo pa mi pa to natvezil? Bog, Gabriel, dva dni, pa sej bo, kar bo. Bo že izbržala. Naprej! Ne! To je obleka za gospod Sarona. Aha, že prav, kar sem dajte. Kar pojdite. No, vidiš, spet nov dokaz, da je gospa tvoja žena. Drugače ne bi sem prinesti škatle z njeno obleko. Pa vse bi tudi meni že povedala, da zato še ni stala, ker čaka na obleko. No in zdaj je tu. Na te, deklič, oblecite se. Hvala, striček. O, tako za kakšno tercijalko. Ženi na obleko, puženih rokah. Kako že? Kaj je ta nečakinja? A hočete zadrgen tega vrabca? Zadrgni tega vrabca? A seveda takoj, takoj. Striček, pa si upokol se. O, čarljiva ti bo naravno si. Slovenijim bo svako zdjelo, ko je bodo videli. Vsa provinca bo norela za njo. O ja, se bojim, da res. To je vse, kar sem našel. O, že gremo, da ga ne bo reči spričati. Dovoli, da ti predstavim svojega prijatelja, doktorja Žegrboja. Pozdravljeni, veliko lepega sem slišal o vas. Zgodilo se je, danes je bilo moje poslanstvo izpolnjeno. Dovoli, Gabriel, da ti predstavim svojega strica, generalka ti pokrajleški. Toliko lepega sem naslišala o vas. Tudi jaz, gospa, tudi jaz. Le oddahnite si, le oddahnite. Joj, o Bog, kje vse izbira tvoja modrost, svoje izvoljence. Odpeljala sem se do Jezejskih poljan in se sprehajala, ko se mimo pripelje kolona vozil s spremstvom. Oh, in enem od njih je bil sam kardinal. Meni se je zdelo, kot da prihaja Božji poslanec. Vse okolje je izginilo in šele ko mi je prometnik rekel, daj malo makni, da se gospa. Je prilik izginil. Mislim, da sem zašla predveč na cesto. Današnji dan me je dobro. Ja, počitek je potreben. Ja, ja. Po vsem tem razborjenju, ja. General bo že razumel. Ja. Naj vam ta čas moj mož dela družba. Njen mož? Tako dobro je kazalo. Prostite, sploh nisem vedel, da je to vaša žena. Moja žena. Ona kot sebe kriv moj nečak. Po predstavljenju ni nič povedal. Ne. Jaz sem kriv. Recimo še kako prav. Reči bi mogel. Dovolite, da vam predstavim gospože Grebojevo. Zameriš. Vaša žena je prav prijazna. Seveda. Možda jaz tako rečem malo drugače. Koliko krat bo moral še to ponoviti? Prijatelj,
gor, prijatelj dol, nije nošta ne bom. Posrečena je, prav posrečena. Že me puh, korajžek. Tvoja žena mi je pa res všeč. Cel frkolinček. O ja, zbrka frkolinska. Tu prepečamo, čez dobro uro odpeljemo je vlak, pa še upravke imam. No, sva zmenjena. 5 minut, če 4 na postaji. O, drži, striček. Je lahko dam poljubček? O, prav. Na sedanje in lepo se imejte in upravičite me, prosim, pri gospe, že... Gremo. Gremo? Ne, nikaj ostanite, da se ne, moje ime je že gremo. Oprostite, prosim, razumel sem, že gremo. Ne, kako sem lahko tako pomislil? Hvala, že gremo. Enako. Torej, vidva, če samo uro na postaji. Ja, drži, striček. Če žine čakina, že mufu, poraj, že velja. Končno ga je odneslo. A sem prav slišal. Sago je odzel. Kaj pa ne drugega? Bužo, fru, fru. Ja, mene, zakaj pa ne? Potem pa srečno pot. Poslušaj, a bi me ti rada zgrabila v svoje kreble, pa še niti to taknil se te nisem. Kad si me to lepo povedal, pa še res je. Zdaj dobrš, ura bo kmalo za odhod. Ajde, pojdi pa počakaj. Ja, no, sej že grem. Adio, stari amigo, adio. Še bo put! Ja, pa smo, pa kdo je pa to noč? Etjen, prosim, pokličite, gospod. Prav? Na to smo gre, dragi moji. Kaj moraš? Kar ne znajdem se. Draga. Naroči, da mi pripravijo vse za na pot. Na potovanje nujno bo. O, škoda. Je že tako. Zelo, zelo pomembno je, ker sem predavatelj. Če nisi v bolnišnici, si pa kje drugje. V tvojem poklicu res nikoli nimaš miru. Pripravite v spodu vse potrebe za potovanje, no. Ja. Hvala, draga, hvala. Jo bo zvozil? Dosti si upaš. Ženama ne morem na pot, nisem šejk. Dobro. Glej, najboljše bo, da grem. Če boš pa karkoli rabil, me pokliči. Sicer pa izpelji vso stvar čim bolj srečno. Se vidimo. Adio. Adio. Joj, pozim se že. Gabriel! Gabriel! Je, imam vse pripravljeno. Ja, kovček tudi. V predsobi te čaka, a ne bi poklical taks. Mogoče, ne. Ne bom. Za koga je pa pismo? Zame, ravno kar sem ga hotela prebrati. Kje imam pa klobuk in plašč? V spalnici oboje. Prav. Takoj bom nazaj. Kaj? Takega? Kaj mi piše, naj pride vas do sjenom v Turino? Na zaroko njegove nečakinje? In jaz ne bi sprejemala goste. Res čudno. Saj bil prej tukaj, pa mi ni niti čakil. Kaj pa zdaj? Lucija odhaja. Oba pa mi tudi ne moreva odreči. Ali želim. Če ne morem nic z njim, grem pa sama. Mi boš te drugič povedala. To ti moram povedati. Pa ne, razumeš, drugič mi boš povedala. Daj, tiče, že misli priti ali ne? O moj bo general, pridi, mi boš povedala v svoji sobi. Ne, zakaj si... Ne, v moji sobi, pa v moji sobi! Oj, o moj bog, a kaj pa zdaj? To je pa kot naročeno, ampak... General... Tukaj sem ja. Dajmo, že 10 minut te čakala spole. Še grem, evo. Kaj pa je to? To je pa lutka za ženine obleke. Iz salona se prinesi. Ne, pustite. Zakaj? Bajeta je barva, s katero je pobarvana, strupena in bojo mogli zamenjati. Res? Ja. No, prav, ampak pohiti. Ja,
sem že grem. Etienne. Etienne! Da, gospod? Pomagajte mi spraviti gospoda kanape. Gospod? Ja, kaj se je pa zgodilo? Slabost jo je obšla. Zgrudila se jaz. Evo. V redu? Boste poskrbeni za njo. Nujno moram. General me čaka. Že grem. Na svidenje. Slabo se počutim. Kaj se je zgodilo? Moja glava. Slabo vam je postalo. Ampak gospod je moral pa nujno. Veste, kaj boste čajčka, boste ja. Čim več naučiš od nje. Videla, kako to gre? Seveda, striček. Pa pusti ta svoj večni seveda, striček. Pa kakšna papiga. A res ne znaš življač odpreti ust. Ja, general, kaj je pa na robe? Res je potrebno, da jo vzamete malo v šolo. A brat, skrbi, medlej takoj začnemo z lekcijo. Kako je smešna. Pa ti njeni kral. Nikoli konec tih moj! Zaprkavate, ne bavate, a se zlob zavedaš, kaj si pri rekla na Tarasi? Kad dela ta oasu, da ga tu vtolkni? Ma ne, korice zalep! Pa zakriže! Pa koga? Pa svoj kruh! Nečakinja! Ja, stric! Kliča, tebe nisem klical. Kar naprej lepa za njo. O, stara gospa. Štovani kolega. Dovolite, da vam predstavim svojo nečakinjo. Gospod in gospa Suvarelova. O, sem najboljši gospod. Ne, pomota. Bodoča zaročenka je tista, da tam. Sem najboljši tudi vam. To je pa moja poročena nečakinja, ni najboljši tisti stari. Ne. Moj nečak, doktor Petipo. In zdaj, dragi nekič, ali bi hoteli popeljati tole ljubeznivo gospoko stari in gospem dame? O, zakapan, ne? A bi hla kar z vami? Z veseljem. Sej dovoljiš, Kamil? Seveda, draga moja. A samo ne biš. Kaj pa? Sej veš kaj, ne? Se spomniš, kaj sem ti naročil? Naročil? Saj dobro. Ja, prosim. Rekel sem ti le, da si natračno, da sem te dame. Nosijo, vedijo in govorijo, da se bo znala rnati doli. To ti lahko pomaga pri karjeri. Aja. Ampak prebrala sem že vse. Prosim. Pazi, da bi spadela pri kakšno zgodicijalce. Glej in se uči. No, vidiš, ovo. Tvoje vate, čakaj. Koga vam vladi dam? Koga bote pil? Da imamo rozet, kako? Ja najboljše ruče. Koga, ne tole? Res ne vem. Koga? Koga pa imate dobro? Koga? Pa saj jo že posnema. Več časa mi razdelam, da sem to gospod pred mojo ženo gledal.
nimaš kaj drugega počet, pokaži gostom našo galerijo s pastili. Stric, ampak moja žena. Ja, kaj? Kaj je spet s tvojo ženo? Saj ti jo ne bo nihče snedel, no. Ljubosumnost, patata. Potrgaj se že enkrat od nje. Naslednji gospodje povabiti v galerijo, prosim. Si me klicala, mami? Oh, oh, to je pa vrsti. Oh, ja, gospa. Oh, tamle kina. Veste, zame, kaj skrbi, kaj bo z njihom moral upaliti. Ima še študijske obveznosti. In so to ogromno premoženje, ki ga je zapustil moj mož. Bo sedaj v njegovih rokah. Ah, kaj Nantova. Oh, dajte no, kaj res? Še nikoli je nisem videla v taki pozi. Ja, to bi pa res rada videla. Zelo bolna. Kako da ne? Dejte no, ta je pa dobra. Kaj mene? Pa še niste videli takole? No, ne pa zdaj poglejte. Že mo fu. Podajša veljaka. Zato kar se malo, gospoda. Gremo na teraso, gremo na teraso, na teraso, izvolite, izvolite. Gremo. Pa še Nataša, lupčka? Dej, putiče, dej, no, že lupčka. Gospa. Dej, no. Pa kaj bo tako hodo? Sploh ne, gospa. Jež, jaz sem se kar zatrapala v tebe. Saj, gospod, dobro vas razumem. Ali potem... ne podnesete pa prijavlja?
pravo damo. Da bi le to lahko povedal svoji mamici, da se zmeraj boji, da bo naletel na takšno, ki je še imenovati ne more. Oprostite mi, da sem še tako uvirčena. Prihajam naravno z vlaka in nisem vedela, da bo že nocoj sprejem. Generala ni tukaj? General je na vrtu z gosti, pa se bo kmalo vrnil. Ravno prav. Ta čas pa pogledam, kaj je z mojo prtljago. Svoje pa tako dobrinja. Ono če rači, da spomeni pojemo. Katera? Tista je tam. Saj, to je tista, ki si jo videl včeraj pri svojem nečaku. Dobar dan, gospa. Dobar dan. Kako lepo, da ste lahko prišli. Oprostite, da se še nisem preoblekla. Prihajam naravno z vlaka in nisem vedela, da bo že nocoj sprejem. Tako sem želela, da bi prišel z mano tudi moj mož, pa ni mogel. In prosi, da bi mu oprostili. Da bi mu oprostil. Ja, bom seveda. Poglavaj, bitno je, da sem prišla. Ja. Kaj za? Dragi moje gospe, kar sem le. Joj, a boste malo lososa, gospa? Pa drobno pecivo, odlično je. A boste malo pijače, kar sem, ja, tako. Pa dajte no, postrezite že s pijačo, kaj še čakate? Saj vam nič drugega ne preostane, kaj ne? O, višaki nista, ne prišli nazaj. Imela sem iz trojica, sviče. Že, pa ti saj kaj koristiva? O, seveda mi je. Hvala Bogu. Vas, draga moja, pa čaka veliko presenečenje. Res! Teki pojoka. Zdaj vem, zakaj je doktor popisal. Draga gospa, najprej zaročenka, moja posvojenka Klementin. Tako je srčkana, tako zadaj boljši jo moja. No, moje druge sorodnice pa vam tako ni potrebno posebej predstavljati, kaj ne? Ja, kaj ne, čepo, da se ne pozvare, pa viš, kaj no, kam upade na pamet, da plajše predstavljam. Videl sem jo, kako odkrajo eno sobo. Vrat jih je bil ključ in jaz sem ga lepo dva krat zaklenil. Ti
čas, draga moja, čas! Čudovita je, čudovita, naravno seksi. Zareš, nimi štala svojega naslova. Gospod doktor, mi lahko prosim poveste, kje ste mu vedno prizu? Kaj pa? V prizu bom namreč odiral in če bi potreboval kakšno pomoč. O, seveda, seveda. Izvoli, izvoli moja psiho. O, se je res, zdaj pa dober, glejte. Tega ne vidite vsak dan. Zdaj pa prista se vidite. Fru, fru. Da, kako ste zadovoljni z mojo učenko?
Vi? Vi tu? Leno, kaj se poznate? Ja, ne, no, pravzaprav... Ja, ali da smo se že okoliti. Gospod večkrat trpele svoje goste. No, moja draga Klementin, a bi naj hotela pustiti za trenutek sama, nujno se moram pogovoriti z vašo sestrično. Prav, kar, le dajte se. Že ima fuh, ko raj že velja. Mislim, da je kar zdovoljni z mojo preobrazbo. Moj fuh! Tako si lepa. Pa kaj počneš vendar tu? Mene sprašuješ, pa ti? Ah, pustiva to. Na svojo zelo pa sem prišla. Veš, da se bom zabavala, ko bom zdrave. Ampak, zdaj je med nama vsega konc. Konc? Zaročo se boš stari. Ma ne spominaj mi to zaroko, ko se spomnim na zaroko, mi je slabo. Žemo, ko raj želela, drage. Pove mi, jak bi bila lahko še moja? Mogoče. Mogoče? Mogoče bi pa šla. Samo besedo resi, pa boš na vse kragu. Kaj pa punca? Kaj jo boš pustno nacedili? Misliš, da je kaj za mene? Vzela bi kaj, kot bi vzela vsakega. Samo da ugodi generalu. Ja, to je res. Kako pa to veš? Ja, sama mi je povedala. No, čudovito. Še si lahko moja. Hočeš? Seveda hočem! Pa mi bo zvesta! No, pa kaj še? Bolj saj vem, da bolj! Kar pojdiva, zdaj tako! Jaz sem nekaj pokrnet, počaki me tukaj, jaz bom kratka zdaj! Jaz pa napišem generalu pismo, da odpovedujem za roko! Jaz samo rečem, da je pošljajo prtlago za mano. Ja! Tako je bolj! O moj bog! Če to ni usoda, ti ne znam se jutri. Gospod, nekaj strašnega sem doživela, gospod. Pomislite, gospod, ko sem stopila v sobo, sem zaprla, vrata sem odkljuko, ne da bi se dotaknila ključavnice, ko pa sem hotela in biti ven, so pa vrata dvakrat zaklenjena in ključ vratih se obrnil kar sam. Gospod, ampak meni se... Samo še ena čerka. Tu si, si jo videl? Koga? Gabriel. O, veš, jo. Mislim, da pozori, da prihaja sem, ampak očito me je prehitela. Šla je s hitrim vlakom. Ne skrbi, odneslo jo bo domov. Ampak ni še konec nevarnosti. Ne še? Uža, da vidiš njene nastope. Lep les. Ampak, dragi prijatelj, kaj? Samo ti me lahko rešiš. Pojdi generalu. Ja? Stali mi je zunaj na terasi in reci, da morava nujno na pot. Jaz med tem časom poiščem kužo, da spakirava in odideva s tabo nujno na pot. Si razumel? Ja. Poišči generala nujno na pot. Ja, ja, bom poskusil, no. Prosim, daj, no. Tu, na terasi so. Gospod, prav. Bi hoteli izročiti tole pismo generalu. Nujno moram proč. Prav. O, hvala lepa. O, si že tu. Si videl Korinjona? Nikjede ne morem stakniti. Prav, kar je bil tukaj, mi je dal pismo za vas. Meni piše? Smešno. Kaj? Pigromska strela. O, ti hudica Kravinski, ha? Misli, da bo kar
prelomil besedo in je popihal svojo ljubico. Prme duš, vendar. Kaj misli, da je moj krščene, zna da lahko. Ne bo že videl, kuriča. Emilija! Si kaj videla, Korinjona? Sem. Pravkar sta se odpeljala z gospo Petipojevo. Kaj si rekel? Gospo Petipojev? Si slišal? Tvojo ženo je ugrabil. Hvala Bogu! A ne, to se pa ne bojiš, to tako enostavno, dragi moj. Veš, če si že ti brez krvi, jaz nisem. Zapomni si, da ti nosiš moje ime. In ne pozabi, da v tej družini še nikoli nikomu niso na takve rogov in jih tudi tebi ne bojo. Kar naj se pazita. Emilija! Pripravite prtljago za mi za gospoda Petipoja, pa kar se da hitro. Zakaj? Zakaj? Butec! Kaj misliš, da je bom kar takole pustil, da je pobrišeta ali kaj? A ne, zdaj se naj pazita. Počakaj, zdaj jim bom pa drugače podkurila. Greva domov. No, pa imava, ju že ni več. Si videl zdaj, kaj gospa Petipojeva? Navadna lovača! Petipojeva, pa lovača! Prmej, duši! To je pa prva ženska, ki mi je primazala klofuto. Za lovač! Gospod general, ravno vas iščem, govoriti moram. No, ravno prav. Saj vi odgovarjate za dejanje svoje gospe, kaj ne? Ja. No, torej. Zdaj še v Kinglajti, zdaj pa pa cirkus. Neznansko sem razburjen. Gospa Petipojeva se dobro počuti. Hvala, tu je
Seveda, kar pojdite, gospa, nikar se ne menite za me. Ne, saj nisem tako mislila, ampak res nimam dosti časa, zato vas prosim, da razumete. Seveda. Ja. Lep večer smo imeli pri generalu, kaj ne? Če misli, da mi je to čvrhanje v zabavo. Ja, lep, pa lep, no. Pa vas lahko nekaj vprašam? Seveda, izvolite. Ali pospravljanje prtljage dolgo traja? Ha? Da, ja, ne vem, no, ampak če človek pri tem nima miru. Ampak, oprostite, mislim, da niste prišli zato, da bi nas spraševali o prtljagi, kaj ne? O, seveda ne, gospa. Služkinja mi je rekla, da gre za nekaj zelo nujnega. Ja, gospa, zelo nujna je. No, povejte, za kaj gre? Za kaj gre? Ja, tega pa vam ne morem povedati. Ne, zakaj ste pa potem tukaj? To, gospa, je pa čisto moja stvar. Kaj? Tudi meni se mudi. Vidim, da je gospa Petipojeva zaposlena. Za nič na svetu ne bi hotel motiti. Sem oglasil kaj drugič. Na svidenje, gospa, se še oglasim. Pa mi smešam, kaj se si ne upa. Kdo je bil tukaj? Pa, nosje! Pa ti, pa si že doma? Ja, ja mi je rekla, da si šel ven. Ne, nekje, ja, malce prej sem šel, oddati sem moral priporočajno pismo, ampak sem že skoraj uro doma. Poslušaj ti, pokažo si nam zakuhala. Jaz? Ja, kaj ti pa je? Kje? Daj! Kje le? Pri stricu! O, veš kaj? Svoje očitke prihrani raje zase, da ne rečem še kaj več! Če si upaš dvigniti roko nad mojega strica! O, po tvoje bi morala mirno sprejeti njegovo žalitev, kaj? Kaj ti pa rekel takega? O, nič. Vendar si slišal, kako me je naroval lovačka. Pa preveč si jemneš k srcu. Mogoče pa je imel v mislih, katero drugo? Katera bi pa? Katera? Živim, katera je? Moja teta. Moja teta? Ja. No vidiš. Ja. Govorila sem z njo. Kaj? Govorila si z njo? Ja. Včeraj. Kako? Pa ne, saj se niste videli, šta je? Ja, saj sva se. Kako? Pa kje so se videli? Ja, pri generalu, no. General? Ja. Moj bog. Videla je moj oteto, ki je že 8 let mrtva. To je šopek s pesmom za gospod. Same? Mi preznuješ? Ja. Ne, da bi vedela. Prišel je tisti mladenič, ki je bil malo prej tukaj, dal mi je šopek s pismom, ter me prosil, da ga vam izročim osebno. Kdo? Meni pa kaj bi ta spet rad? Kdo je? Ali ne vem, neki mlad prismuknjenec. Gliman mu. O, hudiča, dajte šopek v vodo, hvala. Ne smite mi je. Da ti bom jaz prebral. Ti bom jaz prebral, no. Čakaj, no. Poglej, kaj mi piše ta prismuknjenec. Saj je snoril. Kaj pa ja? Čakaj. Draga gospa, odkar ste mi spregovorili o ljubezni, se ne morem več potresti misli na vas. Jaz pa o ljubezni, ja? Ta je pa dobra. Stresen. In predvsem presenečenje. Ko ste govorili z mano, mi je odvzela ves dan sprašujem se, zakaj. Dali ste mi toliko spodbude. Kaj slišim? Ja, no, ampak sej to je norost, glej, to je norost. Ja, nikak. Vse to vam pišem trdno odločen, da zmagam, ko se bom spet oglasil pri vas. Upam, da bodo moja dejanja vredna vaše ljubezni. Želim si vas. O, no, zakaj si upam? Pri tvojih letih. Da si tako zmešala glavo mlademu Valmoju, nikoli si ne bi mislil. Pa kaj si ti opadil, ali kaj? No ja, recimo, naj ti bo in ti nisi res nič kriva in je mladi popa pač nekaj pomešal. Vsekakor pa ti prepovedujem, da bi še kdajkoli videla tega Gija Valmoja. In
Če bi te želel videti, zahtevam, da si nedosegljiva oziroma da te ni doma. Ja, Olus je to ti prisežem, no le prisežem. Že prav, že prav. Umiri se, umiri se. Tega smo se mu konzredili. Gospod, že gremo. Še drugi je na vrsti. Tipo, kako lepo, da te vidim. Pozdravljen, samo malo. Da, bi najviš hotela postiti malce sama. Seveda, dragi. Nasvidenje, gospod, če gremo. Nasvidenje, gospod. No, kaj? Kaj? Ti se jim pa znebiča, kaj? A si pozabil, kaj si doživel pri generalu? Tisto. To seveda zate ni nič. Mene pa je naj dve primazal. Oprosi, slabo ti štev. Bila je samo ena. Zaradi tvoje žene. Seveda, ko pa je mislil, da si njim mož. Joj, poslušaj, gej, te vloge sem ti do tu, do grla imam. In dragim tvojemu stricu, da mu vse povem. Ej, stari, mahni se. Ne, delaj mi, ne delaj cirkus. Ej, pa bolj, pa kaj te vrčas greš? Pa, si pozabil, v tej kaši sem jaz in ne ti. No, zaenkrat, če ni bilo hujšega. Zame vse, kar smo mu natrezili, tudi moja žena nič ne sumi. In generalu sem poslal pismo, kako odpuščam moji ženi in jo znak sprave, še nocoj peljem v Italijo. Ja, vidiš? In to vse zate nič hudega, ali kako? Popolnoma nič. Tako da, lepo te prosim, umiri se. Dobro, ampak obljubi, da bo vse uredil. Obljubim, če ti rečem, no. Tu počakam. Tukaj počakaj. Ne. Kaj če bi... Kaj ti bo smišljeval? Ne, morali bi še nekako drugače, čaki. Lahko. Mogoče bi dali... Ne. Počakaj me, Zarej. Dobro. Ampak počakaj me tu z generalom. Bom. General, ravno kaj prihaja, umiri se. Razporočite nečaku, da tukaj, da bi želel govoriti z njim. Vi in gospa? Ne, gospe, ne omenjajte. Tudi prav. No, zdaj bomo vse lepo uredili. Ja. Mislim, da bo bolje, da najprej spregovorim z njim na samem. Kaj, če bi počakali malo v salončku, ko bo čas, sva že pokličem. Ja, pokličte. To bo lepo presenečenje. Kar naprej. Zdaj, pri mojem nečaku. Vsem tem, kar se je zgodilo s noči med nama? To, da bi pozabil? Prmej duš, kaj se res nič ne zavedate teže svojih dejanj. In ne kličite me več striček. Za vas sem samo še general. Skrajni čas, gospa, skrajni čas. Torej vas lepo prosim, da mi odpustite. No, naj bo. Ampak, obojem, da se me enako odkrito praviči tudi vaš muk. Če gre samo za to, bodite brez skrbi. Ne pozabite, da sem mu primazal krepko klopotok. A nič mi ni povedal. Res? No ja, s tem se res ni mogel pobahati, kaj prida. Sicer pa jaz mu nič ne zamerim. Joj, da si je pomisli, s gospodom generalom sva se že vse pomenila. Tako dober je, odpustil. No, vidiš. Že, ampak rekel sem, da se upraviči tudi njen mož. Seveda. Zakaj pa ne? Končno je pa to njegova stvar. Draga,
in naju hotela pustiti za minuto sama. Seveda, dragi, se razumete. Povej no, ker je to posem tvoja stvar, ampak zdi se mi, da jo rad vidiš, kaj? Da vidiš. Kaj sej, veš, če bi bila mogoče malo manj čudna, bi se lahko šelo kaj spotikal. Povej, prihajam, da ti predložim spravo. Spravo? Med tvojo ženo in Korinjono se ni zgodilo nič, tako da veš. Ne znalo, kam jo je popihal takoj po prihodu v Pariz. Imam dokazi, zato ti lahko mirno rečem, pozabi in odpusti. Odpusti, joj, stric, v tem se pa še kako strinjam z vami, da sem vam že davi napisal pismo, kako odpuščam svoji ženi in je v znak sprane še nocoj peljem v Italijo. No, to sem hotel slišati, zdaj pa počakaj. Kaj pa ja? Počakaj, če ti rečem. Kaj je odličan? Le naprej, deklič, le naprej, kar bršo bi biti možda. Vse vam je odpustil. Ne, stranska, odpravite jo proč, samo da ji ne vidim, stran z njo. Kaj si rekel? Proč z njo, stran, odpeljite jo. Daj, pa kaj si ti čisto zgorel. Pa veš kaj, pa ti se pej soli. Došnije, da jaz sem tukaj sam zaradi generala, pa briga me za skupo, stan pri tisti svojim, da stari. Molče, te reči, da se pravzite. Pa, kaj bi ti sploh rad? Do 10 prstov na roki si lahko brizneš, da sem jaz tako dobra s tabo. Sam pomislim, če bi jaz... No, že prav. Kaj če bi stopili še malo tjale v salonček, da vidimo še nekaj razčistila? Prič, gleda ti salonček, par glavi, da že imam. Stopi, ne to, kako se gre, da veš. No pa vanda, pa samo za trenutek. Ja, sam zarad vas. Sam zarad vas, gospod generoj, par me tu šti trotil za rukam. Pa kaj ti zdaj obsedo? Kaj si čisto znorel? Najprej govoriš o veliki spravi, o potovanju v Italijo in ko ti jo pošlem, objem jo spremeš kot sam korič. Ampak, stric, vsem tistem, kar se je zgodilo, se je kar nekaj trgalo v meni. Pa če se ni nic zgodilo, kaj ti nisem že povedal. No prav, pa jo pripeljite nazaj in končajmo že enkrat v Božjem imenu. No, končno, to je moška besela. Gospa Petipo! Povej, kaj bi ti brez mene, a? Sva bi ti po! Ne, tole bo pomota. Draga, to je pomota. Draga, pomota. Počakaj, da so. Se ne rekel, da je tudi nekaj več. Se kaže potika. Gospod general, govoriti moram z vami. Pomakni se! Rad bi vam pojasnil. Mi dva se nimava kaj pogovarjati. Ti pa me počakaj tu. Grem po bombonču. Takoj nazaj. Kaj je rekel? Bombončka. Dobar to. Koda ne veš, kaj je to bombon? In general jih ima na vse rad. Posebno. Če vam pa rečem, dekli, če vam pa rečem, jaz sem poročan. Prida, vse vama razložim. Pa kam? Sem, ne, čakaj, gremo. Počakaj, no! No, kaj pa zato? Mi pa noto bom pa ven. Le naprej, dekli, če vam naprej. Ampak sam zarad vas, jaz drugač sploh ne bi stopla čez skale, prak. Ideli boste, zdaj vas bo sprejel, kot bi ženi nevesto. Ah, vi ste pa res zla. Čakaj, pa daj poljubček, stričku. On 300 zelenih, 300 zelenih. Ti strela ne veš, kako ne bi bila moja nečakinja. Pa se mi je pa tako prlegl. Bože, tako bi pa bil za mene. Tak moški bi me razumel. Vete, jaz bi z vami. Pa kaj sliši, pa moj nečak vas ne razume? Jaz njam odponačna pomena. Ma ni mogoče, da vas zanemarjam. Pa ne na račun kakšne druge, kaj? Jaz ne bi zdaj govorila o tem. Viča, zdaj še ne razumem, zakaj ste mu jo hoteli popitati. Kaj se sploh, jaz nisem vedela, kakšna nevarnost izpušljamo. Ti, deklič, ti ne zdolite. In dole pozva,
zakonom gre po globe po krivdi nič vrednih mož. In tole naj bi njen mož iz gore malopridnosti poslal objem drugemu nikoli in nikdar. Bom že jaz poskrbel za to. Takoj sem. Brez ampak, daj sta skupaj in vsaka druga beseda bi bila odveč. No, še enkrat kar objemite svojega moža. Pridi, žena. Sreča vas čaka. Ja. Ona sploh ni moja žena. Kaj si rekel? Ni moja žena. To je pa dobro. Res, ni moja žena. To je pa res dobro. Pa če vam pravim, stric, da ona ni moja žena. Aha, zdaj mi je pa jasno. Gospa je torej tvoja ljubica. Kaj je rekel? Ne, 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 ima sva ljubica. Ne, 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 ne mešaj se v to. Nič, nič, narobe si razumela, nič ni mislil, to je popolnoma narobe si razumela. No, le naprej, deklič, da pogledajte si, kakšno kačo imate za prijateljico, v obraz se vam dobrika za hrto vas, vara z vaše moži. Vi? Lepo vas prosim. Stric. Umiri se, umiri se, vse bo v redu. O, prvi tuš, vreme se ki se dobro. Gospa, tole je bil pa zadetek čisto v vašem stilu. Gospod general, govoriti moram z vami. O, ne, ne, kaj pa še? Pa prosim, poslušajte me že vendar. Ni govora, mi dva se nimava kaj pogovarjati o vsem tem, kar se je zgodilo sinoči. Z vašo ženo. Z mojo ženo? Ja, katero neki? Katero je? Tole tu! Oh, nekaj takega! Pa ona ni moja žena! Jaz sem žena doktorja Petipolja! Zdaj bo treskal! Kaj vam je vse skupaj? Res mislite, da vam bom tako lahko nasedel? Se vendar dobro veste, da prav
prav dobro poznam nečakovo ženo, a sta pozabila da jo pripeljal sabo na grah, a? In zato prav dobro vem, gospoda, ste vi žena, tega ne bo. Kako? A pa kaj vam je sve skupaj, ste bolni ali kaj? Zdaj že nihče več ne prizna žene za svoje. In nečakova žena je pa kar moja ali kaj, a ne, ne, ne. Dej ste to pa presega že vse meje. Pojmo, pojmo, kaj tam govori? Pa, pa dobro, dosti zdaj vseh teh šepa. Ne, dobro. Bogo, deklice, pa moja žena, ne čakim ja, kje pa je, ne čakim ja. Poslušajte, poslušajte me, prosim vas, poslušajte. Mir, general, mir. Dajte ti vendar dopoveda. Mir, mir mi dajte, ne čakim ja. Krasno, lepa reč. Vsakar je prav. Ja, vem, reagirali ste, kakor ste mislili. Ja, klofuta je pač klofuta. No, sama še ne boli toliko, kolikor boli namen, ki je v njej. No, in vam je bila namenjena, dokler sem vas imel za moža teden. Tudi v tem ste se zmotili, generali. Vsi se lahko motimo. Kaj ne? Tebi sem dal besedo, da te ne bom razredinil in jo bom držal. Ostric. Samo da veš, med nama je konec. Nikoli več me ne boš videl. Lahko ti povem, da sem se med tem z generalom že do dobra pogovoril, saj veš, o tisti zadevi. No super. In našel rešitev, da ni boljše. Res? Pomisli, klofuta, ki mi je dal, ni bila žalitev. Ampak sporočilo.
Čudovito! Aha, torej si za. Jaz sem vedno za. Dobro, potem pa naj bo. Na uslugo sem ti. Kaj? S bombončkom govorim. Aj,